slovensko morje res siromašno življenje? Ni. V resnici je, kot že dolgo ugotavljajo raziskovalci, izjemno bogato s najrazličnejšimi živimi. Kot del Tržaškega zaliva je ne nazadnje ena od dveh porodnišnic morskih psov v Sredozemskem. Imamo pa, kot je malo znano, tudi koralne drevine. Za boljše razumevanje življenja se posvečamo oceanografskim študijam. Poleg večjih organizmov je razumevanje tudi virus, mikrobi. S pomočjo cianobakterij nastaja na primer sol v slovenskih slivih. Začetki morske biološke postaje segajo v prvo desetletje Nacionalnega inštituta za biologijo, ki je danes največja raziskovalna ustanova na področju biologije in sorodnih del po Sloveniji. Graditev novega biotehnološkega stičišča bo pripomogla k uresničevanju vizije, raziskav in inovacij na področju okolja in biotehnologije. S testiranjem vzorcev hrane, ki prihaja preko koprskega pristanišča v Slovenijo in prej v Evropo, preprečujemo širjenje rastlinskih bolezni, ki zmanjšujejo kmetijske pridelke. Vzorce hrane, živalske krme in semen testiramo na prisotnost gensko spremenjenih organizmov. Smo del evropskih nacionalnih konzorcijskih referenčnih laboratorijev za diagnostiko povzročiteljev bolezni rastlin. Različnim vidikom prehrane namenjamo veliko pozornosti. Znanstvenimi metodami raziskujemo, kako v spremenjajočem se podnebju pridelke dovolj kakovostne hrane. Zanima nas, kako se prehranske rastline odzivajo na spremenjene vremenske pogoje. Za izboljšavo poljščin uporabljamo najsodobnejše znanje z področja genetike. Kompleksne vizije rastlin raziskujemo s pomočjo orodij sistemske biologije. Še kako nas zanima biodiverziteta, življenje v vseh pojavnih oblikah in medsebojnih odnosih. Iščemo načine, kako preprečiti hitro izginjanje živalskih in rastlinskih vrst zaradi škodljivih človeških vplivov. Nenazadnje je od čebel in drugih opraševalcev, ki jih proučujemo, zelo odvisna naša prehranska varnost. Močno nas zaposlujejo celinske vode. Izboljšujemo nova molekularna orodja za ugotavljanje njihovega ekološkega stanja. Čista pitna voda, ki jo za zdaj imamo, ni nekaj samoumevnega. Zgodnje zaznavanje nevarnosti razraščanja toksičnih cianobakterij lahko omogoči pravočasno ukrepanje. Podobno je z zaznavanjem različnih invazivnih vrst, ki ogrožajo avtohtono vodno živalstvo. Veliko pozornosti posvečamo zdravju ljudi. Ob izbruhu pandemije COVID-19 smo vzpostavili sistem za spremljanje prisotnosti koronavirusa v odpadni vodi. S svojimi znanji virologije sodelujemo pri razvoju zdravil za redke genetske bolezni. Naše raziskovanje biologije malignih tumorjev prispeva k razvoju novih načinov zdravljenja nekaterih rakovih obolenj, ki so danes še neozdravljiva. Razvijamo tako imenovane tridimenzionalne celične kulture, ki že zdaj zmanjšujejo število poskusov na živalih. V prihodnosti pa bi jih lahko celo posebno nadomestili. Naše raziskave in rešitve na področju biološke raznovrstnosti, podnebnih sprememb, zdravja, okolja, hrane in ljudi bodo pomenile pomemben gradnik v iskanju rešitev na izzive, ki se nam postavljajo v hitro se spremenjajočem svetu. Zelo se veselimo novega biotehnološkega stičišča, ki bo dal polet novemu delu, saj znanost, ki jo razvijamo, ni bila še nikoli tako strateško, družbeno in gospodarsko pomembna kot sedaj. Raziskovalci Nacionalnega inštituta za biologijo smo tesno vpeti v mednarodni raziskovalni prostor. Sodelujemo z mnogimi domačimi in institucijami.
objavljeno v najvrednejših znanstvenih publikacijah. To je bil naslov režiserke oziroma naslov filma, ki smo ga pravkar premierno vsi ogledali. Ustvarila ga je režiserka Kaja Strubinšek in ta film je premierno posebno za poseben dogodek. Danes namreč vizija postaja resničnost in v dnevu, ko se vizije uresničujejo, takrat je prostor in čas za praznovanje. Ker tako kot v morju, kot smo slišali, se več čas rojeva nekaj novega, se tudi na nivu. In zato, spoštovane, spoštovani, dobrodošli na tem res edinstvenem dnevu, ne samo za Nacionalni inštitut za biologijo, pač pa tudi za slovensko znanost nasploh, kar pomeni tudi za Slovenijo kot tako, kot stičišče znanje. In misel je kaplja, vizija pa je ocean in na nivu kar nekaj desetletij že snujejo svoje vizije, so kaplje v oceanu in zato je še toliko večja čast in veselje, da ste danes med nami vsi tisti, ki ste si vzeli čas. Posebno pozdravljam ob tem seveda slavnostno govorko ministrico za izobraževanje, znanost in šport, profesorico doktorico Simono Kustec. Z nami je tudi njegova ekscelenca, Hiromichi Matsushima, veleposlanik Japonske v Sloveniji. Dobrodošli, dobrodošli. Prav posebno pozdrav seveda tudi gospodu županu mestne občine Ljubljana, Zoranu Jankoviću. In pa današnji gostiteljici, profesorici, doktorici Maji Ravnikar, direktorici Inštituta za biologijo. Seveda pa brez vseh raziskovalcev, brez vseh netilcev znanja, zaposlenih sodelavcev na Nacionalnem inštitutu za biologijo, ne bi bilo takih zgodb, zato vsem prav srčno pozdrav. Tudi v tem dnevu, ki je na nek način podarjen in pa seveda vsem vam gostom, ki ste si ta dan vzeli čas v tem petku za skupno praznovanje. No, zdaj pa je res čas, da besedi, uvodni besedi, vljudno vabim, in povabim direktorico inštituta. Spoštovane gostje in gosti, spoštovane kolegice in kolegi, drage prijateljice in prijatelji. Rada bi z vami delila ves ponos, navdih in predvsem hvaležnost, ki jo čutimo ob zaključku prve obsežne in dolgotrajne etape uresničevanja vizije o pridobitvi ustreznih prostorov za delovanje biotehnološkega stičišča, ki bo omogočilo vrhunsko izpolnjevanje izzivov, ki jih naslavlja družba in gospodarstvo. Čeprav se bo gradnja šele pričela, je za nami veliko upravljenega dela, so se prve zasnove in ideje o potrebah inštituta, ki v zadnjih 20 letih zaradi velikega interesa na področju, ki ga razvijamo, povečal za 50% in šteje 170 sodelavcev. Te ideje so se pričele oblikovati takoj po prehodu v novo tisočletje pod vodstvom direktorice profesorice dr. Tamare Lah-Turnšek. Prva dokumentacija je bila izdelana že v letu 2007 in v letu 2009 za potrebe dogovora z Univerzo v Ljubljani. Najlepša hvala predstavnikom Univerze v Ljubljani, da ste nam omogočili gradnjo na tej lokaciji, ki se uspešno razvija v kampus znanja v Ljubljani. Prav tako se zahvaljujem oddelku za biologijo in biotehniški fakulteti te univerze.
V letu 2012 je sledila idejna zasnova in 2016 izdano gradbeno dovoljenje. V zadnjem letu pa so se izpolnili tudi vsi materialni pogoji za pričetek gradnje, za kar se za ves trud in angažiranost iskreno zahvaljujem predvsem predstavnikom Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, kakor tudi službi vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Na tem mestu bi se rada zahvalila tudi predstavnikom najlepšega mesta na svetu, saj je bila mestna občina Ljubljana ves čas izjemno razumevajoč partner. V začetku leta 2018 nas je obiskal mednarodni odbor vrhunskih posameznikov iz sveta in Slovenije, ki ga je organiziral slovenski strokovnjak za mednarodno sodelovanje in diplomat, vodja globalne mreže KEN s sedežem v Bruslju, gospod Boris Cizelj. Odbor so sestavljali Ragunat Anand Anmarklehar, Nava Sverski Sofer, Steven Lewis Minger, Vojmir Urlep in Stane Pejovnik. Odbor je tekom obiska v Sloveniji opravil evalvacijo in pripravil obsežno poročilo, ki je izpostavilo pomen in nujnost izgradnje nove infrastrukture. Za ves trud se jim iskreno zahvaljujem. Minila so dolga leta, da smo prepričali odločevalce, da je investicija res potrebna in za družbo koristna. Najlepša hvala, dragi sodelavci, za ves trud pri snovanju in organiziranju gradnje, pa tudi, da ste s svojim delom in angažiranostjo dokazali našo mednarodno odličnost na vseh področjih delovanja in naš pomen v državi. Seveda je naš domicil v Sloveniji, a tekmujemo z najboljšimi raziskovalci na svetu. Po delovanju in konkurenci smo zelo podobni športnikom. In naša naloga v prihodnje je, da bomo to še bolj ozavestili v družbi s še intenzivnejšo razlago vseh naših vrhunskih rezultatov in dosežkov. Kako športniki moramo tudi raziskovalci ohranjati vrhunsko kondicijo, da ne spademo iz tekme. To kondicijo pa poleg vrhunske znanosti, ljudi, organiziranosti, neločljivo sodi tudi infrastruktura in opremljenost. Ko bo zaključena končna etapa izgradnje nove infrastrukture, bomo imeli neprimerno večje možnosti, da še večkrat zmagamo v tej mednarodni tekmi, ne le v tekmi za različne projekte, ki omogočajo vrhunske raziskovalne rezultate, temveč tudi za sodelovanje z gospodarstvom in družbo, saj je naša arena popolnoma globalizirana, če se lahko izrazim v športnem žargonu. Moja velika zahvala gre tudi sodelavcem iz gospodarstva, ki so nas podprli, med drugim tudi s pismi podpore in izkazanim interesom za nadaljnje sodelovanje na področju skupnih projektov izobraževanja in izmenjave kadrov, kot je to na primer storilo podjetje Lekno Vartis. Da smo prišli do konca prve etape, se moram posebej zahvaliti projektantom podjetja Styria z arhitektom Davidom Mišičem na čelu, inženiring podjetju Sava Projekt in še mnogim drugim, ki nam pomagajo na tej poti. Drugo etapo pa začenjamo z izvajalcem gradnje, podjetjem Calling, kolektor Calling in nadzornikom Eleja, ki jih iskreno pozdravljam na turu. Najlepša hvala, draga ekipa na inštitutu, za vso požrtvovalnost in odlično upravljeno delo in posebna hvala vodji projekta, pomočniku Francu Potočniku ter dolgoletni direktorici, profesorici, doktorici Tamari Lahturenšek in mojemu predhodniku, direktorju, profesorju, doktorju Matjažu Kuntnerju. Priča smo v ustvarjanju zgodovine, ne le za naš inštitut, temveč za razvoj in uporabo bioloških in sorodnih znanosti v Sloveniji in hvala vsem, da ste se udeležili tega pomembnega trenutka. Noče kdo potem znanstveni, ki počnejo večje, kot je rekla tudi direktorica, da je raziskovanje pravzaprav pet na dolge proge in da so vsi cvetovi prihodnosti pravzaprav prav tu v semenju sedanjosti. To je kitajska misel, za katero mislim, da zelo, zelo velja v času, v katerem smo. Namreč živimo v stoletju, v katerem biotehnologija napoveduje izjemne preboje, pravzaprav smo jim že priča in prav ti so hitri, so preboji in ti bodo zaznamovali celovitost slike vseh nas, posameznika, vsakega od nas in seveda tudi slike kot celotnega človeštva. No in prav ta korak, kot je današnji, torej začetek gradnje, kot nakratko rečemo, BDSNIP,
pa omogoča nadaljnji razvoj znanosti na Nacionalnem inštitutu za biologijo in, kot je rekla gospa direktorica, tudi v širšem prostoru. Namreč, BDSNI bo preplet raziskovalcev, idej, povezovanja znanja in prenosa tako industrijsko prakso, kot tudi družbo, kar je bistveno. BDS pa bo hkrati tudi netilo novih znanj, bistvenih za prihodnost, za katero bi lahko rekli, da je že skoraj tu. No, ampak uresničitev tako velikega projekta, tako res velike vizije, seveda ne gre brez sodelovanja s ključnimi institucijami, zato zdaj k besedi vljudno vabim profesorico dr. Simono Kustec, ministrico za izobraževanje, znanost in šport, ki je današnja slavnostna govorka. Najlepša hvala, spoštovana gospa direktorica Niva, spoštovani gospod veleposlanik, spoštovani gospod župan, spoštovani ostali visoki gostje, predvsem pa spoštovane drage raziskovalke in raziskovalci. Danes pravzaprav se rojeva v simbolnem smislu še eno novo življenje. Kot smo že slišali strani vaše direktorice, gre za proces, ki je nastajal vrsto let. In ki ne bi uspel nastati oziroma nas pripeljati do današnjega srečanja, če ne bi bilo toliko podpore, toliko razumevanja, toliko tudi prepoznavanja pomembnosti takšnih razvojnih prebojev, kot je vaš današnji. Tako da mi dovolite že na tem mestu velika zahvala vsem, ki ste v imenu slovenske, v imenu evropske in v imenu svetovne znanosti ta klic razumeli in ga podprli in ga boste podpirali še naprej. To, kar lahko rečem v imenu naše države, v imenu Evropske unije, je, da smo v sami ideji, v samem prebojnem momentu, ki ga nosi s seboj, biotehnološko stičišče, prepoznali osrednjo nacionalno evropsko pomembnost tega projekta. To se odraža v finančnem pogledu na način, da je projekt polno finančno pokrit tako z evropskimi in preostankom nacionalnih sredstev, ki jih zagotavlja Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. In verjamem, da je to ena več kot prepričljiva popotnica za nadaljevanje projekta, predvsem pa za vaše delo v prihodnosti. Hkrati pa tudi zahvala za delo, ki ga opravljate ne samo v tem času, ampak tudi v obdobju pred tem. Preden se ozrem na pomembnost vašega dela in pa poslanstva, ki ga prinašate s seboj, bi želela povedati nekaj na splošno o slovenskem raziskovalnem prostoru tega trenutka, tega obdobja. Delamo evropske, delamo svetovne preboje. To danes je eden od njih, nikakor pa ne edini. Samo v tem letu smo v Mariboru aktivirali prvi evropski superračunalnik Vega, ki ima sedež na Izumu, Univerze v Mariboru. In ki je prav tako sorodno, kot vem, da bo tudi vaš primer prepleten z tako nacionalnimi, notranjimi kot mednarodnimi partnerji. Tako v akademskem, raziskovalnem, kot tudi v poslovnem, gospodarskem prostoru. To je tista prihodnost, ki je pred vsemi nami. In projekti, ki se tega zavedajo, bodo vaš čas uživali polno podporo te države. To je moja zaveza. Dokler bo tako, boste tudi v vseh nadaljnih perspektivah, tako nacionalnih kot mednarodnih, predvsem evropskih, prepoznani kot prioriteta. To je nekaj, kar imamo mi kot majhna država. Nekaj, v čemer smo lahko konkurenčni z vsemi ostalimi, tistimi geografsko gledano, populacijsko gledano, na potenco večjimi, kot smo mi. Imamo svoje glave, svoje znanja. In samo od nas samih je odvisno, koliko bomo to razvijali in na kakšen način to gojili in kaj bomo potem iz tega ven tudi prinesli.
ko govorim o vašem polju in pa osebinah, s katerimi se ukvarjate pri vašem delu, vidim, da ste prav v tem danem trenutku krvavo potrebni za preživetje. Posredno, zelo pogosto pa neposredno se soočate, naslavljate, iščete odgovore, pomoč pri spopadanju z epidemiološkimi razmerami in pa časom, v katerem živimo. To ni čas, ki pride in odide, ampak je čas, v katerem in s katerim bomo morali najverjetneje sobivati naše generacije do konca. Hkrati pa je to čas, ki ga moramo narediti prav z raziskovalnimi deli, spoznanji, inovacijami takšnega, da bo prijazen, da bo dober, da bo še boljši za generacije, ki prihajajo za nami. In tu vidim vaše osrednje poslanstvo. In na tem mestu se vam že vnaprej res še enkrat zelo, zelo zahvaljujem, zato ker tudi to sami skozi vaše delo razumete in to počnete. Infrastruktura. V vseh možnih pogledih. Ne govorim samo o stavbi, ne govorim samo o aparatih, o opremi, ampak govorim tudi o ljudeh, o raziskovalcih, o vaših vrednotah, vašem odnosu do dela, do soljudi, do problemov, s katerimi se soočate in ki jih raziskujete. Vse to je tisto, kar potrebuje ta trenutek polno podporo, zato da boste lahko nemoteno in predvsem odločno delali, prenašali svoje znanje, ga bogatili in iskali rešitve, ki bodo vsem skupaj v pomoč za naše nadaljnje bolj kvalitetno in lepše življenje. Hvala še enkrat, vse dobro in čestitke pri današnjem dogodku in vsem procesom, ki bodo sledili današnji simbolni otvoritvi biotehnološkega stičišča. Srečno! Najlepša hvala gospe ministrici. Torej, živimo v enem največjih mest na svetu in v deželi, kot smo slišali, ki je letilnica novega znanja. In biotehnološko stičišče Nacionalnega inštituta za biologijo je nova pomembna investicija, kot smo slišali, in v raziskovalni infrastrukturi na področju biotehnologije in nasploh veko življenju. Rešuje pa tudi akutno prostorsko stisko ljubljanskih oddelkov Nacionalnega inštituta za biologijo. In s tem seveda na nek način daje poligon za nove znanje. V besedi vabim gospoda župana, mesta občine Ljubljana, Zorana Jankovića. Spoštovani in drage nebovke in nebovci, spoštovane gospe in gospode, drage ljubljančake in ljubljančani, tudi meni je izjemno čast in ponos, da danes lahko sodelujem pri tej otvoritvi. Poslušal sem oba govora in moram priznati, da sta dami bili odlični, ministrica, direktorica, in sem se prašal, kaj ostane na majhni, kot te veliki že govorijo. Ampak pozdravljam tudi bivšo direktorico in ko sem prišel, sem prašal, ko smo imajo ravni, kar koliko časa pa si direktorica, rekla 6 mesecev. No, sem rekel, zdaj lahko grem skozi zadnjih 15 let, ko se je ta projekt rojeval, ko smo ustajali iz sejne sobe, odhajali ven, ker se nismo imeli za razno razne zadeve, ko so se pojavili problemi, kako sploh umestiti v ta del Rožne doline še novi objekt. In treba reči, da gre zahvala profesor Koželju podžupanu, ki je najdel rešitev, katero je projektant res dobro v dejanju. Vesel sem, da je država in Evropska unija namenila skoraj 30 milijonov in to je v teh mojih 15 letih največji projekt po vrednosti na področju raziskovanja v Ljubljani. Zdaj je provokacija za ministrico, ker drugače ne bi bil zadovoljen, petek je, pa gremo na vikend. Jaz pričakujem, da bomo ta oder prinesel, ta mikrofon in da bo sodelovala še v Ljubljani pri 3 temeljih kamnih, tisti, ki me zanimajo. Nova šola na Brdu, tu malo južno, pa bazen Ilirija, pa atletski stadion Žak, skupaj je 100 milijonov evrov, ampak zdaj detalje ne bomo. Podpora v javnem sektoru mora biti izvrstna.
odličen govor obeh, ko sem gledal film, sem temu filmu verjel. Verjel sem to, da skrbite za zdravo hrano, ko delate v bistvu testiranje vse hrane, ki pride v Luko Koper. In sem se vprašal, kako bi bilo lepo v tej Evropi imeti en tak inštitut, ki bi preveril virus, ko prihaja v Evropo. Dajte še to razširiti, ne, da bomo zdravo živeli in da bomo brez strahu sedeli, pa brez mask. Tisti najni pogovori, ne, bivša direktorica tam sodelovala, so prinesli eno ključno rešitev, brez katere tega objekta ne bi bilo. Mestna občina je naredila zadrževalnik, ki je omogočil, da je sploh ta gradnja tu prisotna, da je gliščica urejena, da zdaj, če bi tudi prišlo do velikih udorov vode, ne, se tu ne bo nič čutilo, ker ga bo zadržavnik zadržal. To je bilo vredno 6 milijonov evrov investicije mestne občine in če treba povedati še, da država zdaj gradi prenovo oziroma proti poplavne ukrepe na Malem Grabu in Gradaščici, računam, da v 3 letih bomo v Ljubljani pred nalivom voda brezskrbni. In vesel sem, da bo ta objekt nastal, hvala, da ste izbrali domačo gradbeno firmo, Kolektor Koling, odlična firma, sem prepričan, da bo roko zgradila, imate odličen nazor, tudi alejo, projektant je svojo upravo, zdaj bo sam nadziral in čakam otvoritev. Torej, presenetite pa naj bo roko otvorite prej, kot piše v pogodbi. Ker mislim, da tu vsi čakajo. Hvala pa, da ste prišli. Voditeljici, hvala za najavo, sem rekel, ne razumem, zakaj rabi tisto eno od, ker se ve, da to je samo eno najljepše mesto, ne more biti eno od najljepših mest. Ampak odgovor je tu jasen, ne. Čim prej začnite gradnje in pa Nibovke in Nibovci uživajte v novem objektu, ne bo vaše delo ob tej novi infrastrukturi, ki vam da boljše pogoje, še bolj uspešno in če boste tako nastopali kot v filmu, jaz sem prepričan, da ne samo v Sloveniji, vam bojo tudi v drugih evropskih držav veljeli, da imate veliko znanja, veliko sodelovanja in ko smo že omenili bivše rektorje, za to dolino je rektor Pejovnik pripravljen krasen projekt, kjerem je bil tudi Lek vključen, Krka in mnoge druge firme, medicinski center, ki bi omogočil, ne, da vodimo na tem področju tudi Evropi. No, NIP je bil najhitrejši. Zdaj je olimpijada pred nami, NIP se začne graditi in z veseljem bo hodil na super nadzor, govorim za gradbeno firmo, ker v sobotah, ponedeljak tak ne vem, kaj delati, ne, tako da me bo se tu videli. Srečno, Nibovke, Nibovci, uspešni pri svojem delu še naprej bodite in pa hvala vsem, ki ste ta Nib ustvarjali. Srečno. Vsaka vizija se začne s prvim korakom. Kot smo slišali, je bilo do današnjega koraka, torej začetka izgradnje, kar nekaj teh že narejeno. Mnogo teh. In zdaj, o predvidenem poteku gradnje bo spregovoril gospod Gašper Matinič, direktor operative podjetja Kolektor Koleg. Torej, zdaj pa o konkretnih korakih. Spoštovana ministrica za izobraževanje, znanost in šport, gospa profesorca doktorca Simona Kustec, spoštovani veleposlanik Japonske, njegova ekscelenca Hiromichi Matsushima, spoštovani župan Mestna občina Ljubljana, gospod Zoran Janković, spoštovana direktorica Nacionalnega inštituta za biologijo, gospa profesorca doktorica Maja Ravnikar, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni. Čast nam je, da smo lahko danes tukaj, se veselimo sodelovanja pri tako pomembnem koraku izgradnji novega biotehnološkega stičišča Nacionalnega inštituta za biologijo. Gre za obsežen, tehnično zahteven projekt, ki predvideva dvoetapno rušitev obstoječega objekta, kar bo omogočilo nemoten delovni proces Nacionalnega inštituta za biologijo in gradnjo novega objekta, trietažnega, podolgovate oblike, 7600 kvadratnimi metri skupne površine. Ob dejstvu, da bo gradnja potekala na območju Barja, bo celoten objekt temeljen na pilotih, ki bodo med seboj povezani z mrežo temeljnih nosilcev.
Objekt ima predvideno toplotno izolativno fasado v sistemu prezračevanja fasade z betonskih plošč in steklenih površin iz sistemske zasteklitve. Najvidnejši element pa predstavlja zelena kulisa, izvedena iz kovinske podkonstrukcije linijskih profilov in z napetimi jeklenicami. Služila bo za zelenitvi z plezalkami. Podjetje Kolektor Calling se zavedamo, da bo gradnja potekala na območju krajinskega parka Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib. Zato bomo ob vsakem koraku gradnje strmeli k skrbnemu in odgovornemu ravnanju z okoljem in s predvidenimi ukrepi za zaščito dreves v največji meri poskusili ohraniti nasad japonskih češenj. Če mi dovolite, da povzamem, govorimo o pričetku gradnje edinstvenega objekta, ki bo ob zaključku predstavljal najsodobnejšo raziskovalno infrastrukturo. Hvala. Vsaka zgradba, vsaka infrastruktura, tudi najbolj sodobno opremljena za živiše rekovanje vstopijo ljudje, ki prinesejo znanje, izkušnjo, strasti. In danes sta med nami dva, s katerima bom opravila kratek pogovor. Eden je profesor dr. Uroš Urlep, predstavnik pravzaprav gospodarstva, član upravnega odbora NIPSICER in pa tudi upravnega odbora podjetja LEK. In pa doktorica Martina Štampar, ki pa bo svojo izkušnjo oziroma vtis delila pravzaprav iz vrst njivovcev, to se pravi tistih, ki bodo ta poligon za novo znanje tudi živeli pravzaprav vsak dan. Doktorica Martina Štampar in profesorja doktorja Urlepa vabim na odr. Prosim. Profesor dr. Urlep, kaj pomeni, najzdaj sem rekla, da pravzaprav zaživi neka infrastruktura šele, ko vnesemo sami sebe pravzaprav vnotri naše znanje in na nek način tudi izkušnje. Kaj zdaj to pomeni ta, ne sem današnji dogodek, se bi je še naletilo vsega, ampak ta infrastruktura za širši gospodarski, ne samo farmacevtski prostor v Sloveniji? Ja, hvala lepa za povabilo, čestitke in lepo pozdravljeni. Novartis je vodilna inovativna firma v svetu z prisotnostjo v Sloveniji, kjer je razvoj in proizvodnja bioloških zdravil predstavljata eden od ključnih Novartisovih delov v celem svetu. V Novartisu smo ponosni, da soustvarjamo medicino in ravno biološka zdravila, celične in genske terapije, so na tistem vrhunskem delu znanosti, ki ga seveda soustvarjamo in pri tem se še kako zavedamo, da vsega znanja imamo sami. Nacionalni inštitut za biologijo je že desetletja ključen in pomemben partner pri raziskavah
ker dobivamo od njih vrhunsko, inovativno znanje, prebojne rešitve in hkrati, ker je izjemno pomembno v Sloveniji, dobivamo vrhunske kadre. Veliko odličnih sodelavcev v Novartisu v Sloveniji prihaja iz njiva, na to smo zelo ponosni, da smo uspeli to skupaj ustvariti in se seveda veselimo sodelovanja še na dodatnih področjih tudi v tem novem biotehnološkem stičišču. Hvala lepa, dr. Martina Štampar. Vi ste letošnja nagrajenka L'Orealovo in UNESCO-va nagrajenka z žensko znanosti za leto 2021. To pomeni, že imate na nek način, si že utirate pot svojo karierno raziskovalno pot. Kaj zdaj pomeni tak prostor za vas, ki pravzaprav vsak dan hodite v službo v te prostore? Kaj bo to pomenilo za vaše kolege in za vas kot raziskoval, kot znanstvenica, mlado? Lep pozdrav še z moje strani. Ja, seveda, najbolj se veselim tega novega okolja. In sicer to biotehnološko stičišče bo nam omogočilo v bistvu neke vrste zelo tako inovativno, kvalitetno in pa zelo atraktivno okolje, predvsem za mlajše raziskovalce, ki v bistvu take pogoje ne malokrat iščemo tudi v tujini. Po drugi strani pa za vso to zelo kvalitetno opremo in pa vrhunsko opremo, ki bomo pridobili, pa bomo nekako lahko šli v porabu časom, privabljali tudi tuje raziskovalce in pa seveda krepili to našo znanstveno odličnost in tako pač bomo lahko konkurenčni v Evropi in pa v svetu. Profesor doktor Uroš, doktorica Štampar pravi ravno to, ne, da na nek način iščejo mladi, perspektivni svojo uspešnost, svojo zgodbo zunaj. Bo VTSNIP prispeval tudi v tem širšem smislu, da boste lažje obdržali, tudi kot Novartis, kot mednarodni organizem farmacevtski, najboljše doma? Ja, tukaj imamo paradoks. Mlade raziskovalce želimo zadržati doma, hkrati pa želimo, da grejo v svet. Da grejo v svet in se vrnejo nazaj, obogateni z novimi dodatnimi znanji. Mi kot Novartis v Sloveniji pa seveda zagotavljamo, da se bomo razvijali naprej. Samo v enem letu smo vložili na področju bioloških zdravil več kot 50 milijonov novih investicij. To pomeni, da ustvarjamo pogoje, tudi znanja in seveda prostor za mlade raziskovalce. Ja, prepričan sem, da bo velik del tistih, ki bodo tukaj končali svoje dodiplomske, podiplomske študije, naše mesto pri nas. Mogoče še doktorica Štampar, česa se pa najbolj veselite? Prej ste rekli, ne, drugačni pogoji za delo, ampak če zdaj pomislite, ne, v torek ne bi se začelo gradim, če sem prav razumela, nekaj časa bi seveda trajalo, ampak kaj je tisto, kar vas najbolj, ne vem, ta, ne, danes bom pravzaprav videli, kaj vas čaka. Kaj me najbolj mi kaj je dejansko to, da prideš za stavbo in da je vse čisto, da je vse lepo, da se vse sreti, da je vse pregledno, to zdaj tudi malo manjka, ne? No, torej vemo, če so se imamo veseliti, najlepša hvala za dvema, vaju vabim, da se mi pridružite v odgovorju, lahko kar bomo. Hvala lepa. Nekajkrat smo slišali, da to, kar doživljamo danes, je pravzaprav nalaganje nekih korakov in gradnja desetletij. Na odr ponovno vabim direktorico inštituta, profesorico doktorico Majo Ravnikar in tudi navdihujočo silo več desetletij v življenju Niva, prejemnico življenjskih nagrad za življenjsko delo, nekdanjo direktorico, profesorico doktorico Tamara Lah-Turešek. Prav tako zrednega profesorja Matjaža Puntnerja, nekdanjega direktorja. In ponovno doktorico Martino Štampar kot perspektivno raziskovalko nagrajeno, kot ste slišali, namreč dokaj za to, da jim direktorica podeli šopke zahvale in pa seveda še veliko več.
samo za intermeco, vsi smo testirani. Danes zjutraj. Jaz bi rada povedala, da vsi, ki stojimo in delamo na trenutnih pozicijah, stojimo na ramah naših predhodnikov. In tukaj sta dva prijatelja, sodelavca in človeka, ki sta bistveno vplivala na to, da smo danes tukaj. In zato vse moje iskrene čestitke in seveda je pravilno, da nam tudi spregovorita. Tako vabim, Tamaro, prosim, da nam nekaj poveš. Hvala lepa. Hvala lepa, Maja, za to priznanje. In seveda najprej vse odlične goste, kolege in prijateljice lepo pozdravljam. In naj povem, da sem zelo vesela, da smo danes skupaj, še posebej tudi zunani sodelavci, med katerimi je kar nekaj gostov, vseh ne morem naštevati v tako kratkem času, ki so me podpirali pri tej poti in seveda pomagali, da pridemo do prvega cilja, kakršen je danes. Pravijo, da je pot pomembnejša in bolj vznemirljiva od cilja, ki ga dosežemo, ali pa tudi ne. Ampak s tem se težko strinjam. Pot je bila res zelo vznemirljiva, polna je bila spodbud, navdušen, pa tudi padcev, pa tudi razočaran. In naj povem, da je bilo eno največjih nekje sredi poti, ko je prišla politična odločitev Evropske unije, da kohezijski skladi ne bodo več podpirali gradnje v znanosti in razvoju, gradnje torej zidove in infrastrukture, pač pa bodo sredstva vložena v raziskovalce, v raziskovalno delo in izobraževanje. Vse to je sicer zelo lepo, ampak raziskovalci v naravoslovju brezpogojno potrebujemo opremo, brezpogojno potrebujemo to infrastrukturo, danes že večkrat imenovano, da lahko ne samo sledimo, ampak da lahko tudi vodimo na določenih področjih, s katerim se ukvarjamo. Zato seveda sem izredno vesela, da bo ta infrastruktura res financirana in da smo zelo blizu tega cilja. No, s tem se seveda tudi moja vizija ustvarja, dolgoletna vizija, ki pa ni bila samo razširitev biološkega središča, kot se imenuje ta kompleks, ampak predvsem novost, to je biotehnološko stičišče, tako imenovani hub v angleščini, ki je širšega pomena oziroma tudi ima širšo dejavnost. Naj bi spodbujal mlade, pa tudi starejše ali pa tudi stare in zaslužne raziskovalce, da ustvarjajo svoje vizije oziroma da rojevajo nove ideje in da imajo inovativni pristop in s tem seveda omogočamo sodelovanje z gospodarstvom, tako z Novartisom, kot je bilo že rečeno, pa tudi številnimi manjšimi biotehnološkimi firmami, ki jih je pre nas v slovenskem prostoru veliko, veliko premalo. In upamo, da bo to tudi velik vpliv na doseganje tega konkretnega cilja. Torej ne samo virtualnega, strateškega cilja. Teh imamo že kar nekaj. Hvala lepa. Najlepša hvala za te besede. Pot je bila dolga 14 let, kot sem omenila, in v tej poti je pomembno vlogo odigral tudi prejšnji direktor, Matjaž Kuntner. Matjaž, prosim. Hvala. Hvala lepa tako zdajšnji direktorici Maji kot moji predhodnici Tamari, ker brez te celostnega predajanja nalog ne bi prišli do tega, kjer danes smo. Jaz bom čist kratek in tudi ne bi naslavljal posebej vsakega med vas, ker bom več minut porabil za vse eminentne goste. Bi pa rekel mogoče tole, da nam je uspelo in da je danes velik, velik dan, ne samo za nas Nibovce, in tudi zame osebno čist zelo emotivno, ampak je velik dan, bi si upal trditi, za slovensko znanost, ker s tovrstnimi infrastrukturami bomo lahko držali korak z najbolj razvitimi znanstvenimi centri. Pred leti, ko sem prevzel vodenje NIB-a, sem imel odgovore na pravzaprav skoraj vsa vprašanja, na enega pa nisem imel,
so me vprašali, kako bom zagotovil financiranje novega BTS NIP. In to, da nisem vedel, sem odprto povedal na sestanku z tedanjim ministrom doktorjem Jernejem Pikalom in sem mu enostavno priznal. In skupaj smo potem iskali pot, seveda z zelo, zelo kvalitetno podporo ne samo naših skupnih služb, ker bi lahko omenjal več ljudi, pa omenim samo Frenka, Jureta in Alenko, seveda mnoge druge, da ne bi bilo kakšnih zamer, ampak tudi za zelo predano podporo uslužbencev MIZŠ-ja, tako v tisti sestavi, kot tudi v zdajšnji ministrice Kustečeve. Tako da vsem bi se res lepo zahvalil, predvsem pa tudi vam, tako nibovcem kot ne nibovcem, ki ste prišli in ki ste podporniki slovenske znanosti in skupaj omogočamo še nadaljni preboj. In mislim, da čez nekaj let, ko se bomo dobivali v okolici tega objekta, ne bo več nobenih opravičil, zakaj nismo najboljši v svetovni znanosti. Hvala lepa. Hvala lepa vsem trenim. Jaz pravim, da je Torej, zdaj vemo, da bo BTS NIP, da je to ime za nov objekt z najsodobnejšo raziskovalno infrastrukturo, ki bo stavno mesto sedanjega vhodnega objekta v biološkem središču na večni poti 111. Življenja. Vemo, da bo obsegal 7600 kvadratnih metrov. Vemo, da gre za vzpostavitev inovativnega okolja, ki bo privlačilo tako domače kot tuje raziskovalce. Slišali smo, če so se veseli mlada raziskovalka. In zdaj smo slišali, da smo vsem potovali, vse vsem potovali 14 let. Tako res mislim, da je čas, da se ta edinstveni začetek pravzaprav res ene lepe zgodbe tudi uresniči oziroma začne posmečevati na način, da povabi ponovno gospod ministrico in gospod rektorico k prav posebni tabli s prav posebno podobo BTS NIP-a. Lepo prosim. Globoko dih in en, dva, tri. Hvala lepa, Zdena. Podoba, ki se jo gre veseliti. Takole, pravzaprav smo zdaj pobarvali vse, razen še nečesa in to je, da bo zdaj besedo zamenjala glasba oziroma peta beseda. In kot veste, poznovanje je nektar življenja in biološki oktet, ki nas je v ta dogodek popeljal z Zdravljico, bo tudi zaključil ta današnji dogodek. Zdaj se pravijo, da pravzaprav nikoli niso obstajali oziroma niso nikoli 4 let, pa vendar so tu 30 let. Pravzaprav so sami fanti, pa vendar ne brez dame ne gre. Skratka, sploh ni pomembno. Pomembno je, da se praznuje in da se poje. Dragi biološki oktet, zato prosim.
vedno šumi, šumi po travi. Kresnice si jo kresovi, vžikajo se na vrhovi. Nocoj za briskami pisili, u trve kresni čarni cvit. In pravrotnih sine na strezi, in na mar, in na mar, in na mar, in na mar. Nastavi na zemljo ovo, da zvi, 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 da zvi. In zdaj pa je čas, da se varno in hkrati prosto podružite, vabljeni tjale in pa seveda še naprej en lep vroč petek. Vse je prav, poletje je živo tega. Hvala lepa.